En lep, prisrčen pozdrav. Spet je petek in spet smo skupaj. To je oddaja Jubilate. Ni odveč poudarjati, da imamo tudi tokrat gosta, ki sliši na ime Meta Horvat. Je zauzeta glasbenica, je mlada, je ustvarjalna, je gorenka v najžlahtnejšem pomenu, pa tudi kristjanka v najplemenitejšem pomenu. Meta, lepo te je videti. Živjo. Meta, lej, Sašo in Robi pojeta, mladost ni več samo norost. Ja. Čeprav jaz bi prej rekel, da mladost je samo norost. A se strinjaš s tem, kak je v tej dilemi narediti salomonsko odločitev? Ja, pa ja, jaz bi tukaj po eni strani dala prav in enemu in drugemu, recimo, ne? A res? Ja, recimo, nekateri mladi mislijo, da je mladost samo norost, pa hodijo na žurke, so... Ne vem, ne sprejmajo tistih pomembnih odločitev, ki nastopijo recimo v taki starosti, kot sem zdaj jaz. Recimo v mojem primeru bi pa rekla, da mladost ni samo mladost. Bi se strinjala s Sašotom in Robijem. A ne z mano potem? Ne, res ne. Ok, hvala lepa, intervju smo zaključili, lepo zdravo. No, ti si stara 18, ne? Ja, točno. Študiral sem recimo... Kaj bi rekla, kaj je naš vzgojitelj in učitelj Jezus? Uh-huh. Kaj misliš, da je počel v teh letih, ko je bil on enkrat tist najbolj divji najstnik, 18, 17 let star? Kaj je počel? Ja, jaz kaj bi rekla, da v tistih časih po moje reše ni hodil recimo na take žurke, kot lahko zdaj v naših časih mladi hodijo. Ne? Bi pa rekla, no, da je po mojem mnenju zelo veliko delal. Že recimo v Svetem pismu, da je pomagal Jožefu. Ampak pri... v šolo pa ni hodil, ne? Mislim, da ne, no, ali pa da je bil, no. Ne, kako mi je znano, ni hodil. Bil sem muk. Ni imel interesa, mogoče, ne? Mogoče, no, ampak, ja, no. Mogoče razmišljal, moji prijatelji ga feštajo, jaz pa grem raje v Jordan ribe lovit ali kaj podobnega. Ja, mogoče mu je bilo pa to večje veselje, kaj pa je mogoče... Po mojo je vedel, da mora tudi eno Božje poslanstvo uresničevati. Da je vedel, s kakšnim namenom je poslan na zemljo. Vidiš, karakterno si ga kar zadela. Ja, bi rekla. Kaj pa misliš, če bi se v Sloveniji mu bilo dano roditi? V kater kraj bi se, izbral? Naprimer, morda kakšen Koper na Primorskem, ker je pač toplo. Toplo morje. Ali kake Čateške Toplice pri Brežicah? Kaj podobnega? Ma, težko vprašanje. Ampak jaz bi rekla, ne vem, mogoče bi si izbral ta kraj, kjer bi ga ljudje po moje najmanj pričakovali. Ne vem, kakšno goričko, recimo v Prekmurju, kjer so ljudje taki, vem, da moj ati je iz Prekmurja, iz Murske Sobote. In ko smo šli včasih na goričko, se spomnim, da tam ljudje, ne glede na to, da nimajo veliko... Tiste hiše niso take, recimo kot v Ljubljani, kakšna lepa hiša, graščina, taka lepa fasada, nova streha. Ali hiša Hilde Zovšak, na primer. Ja, recimo. Uh-huh. Nimajo recimo veliko stvari, ampak so pa prijazni, pridajo pozdraviti, taki. In po moje bi si Jezus izbral kakšen tak kraj. Ne vem, ne bi si izbral kakšne, recimo, kičaste Ljubljane ali pa kaj take. No, ali pa mogoče, manj. Da bi šel med ljudi, ki so najmanj, bi rekel, dovzetni za vero ali pa najbolj ubogi v pa duhu tudi, ali pa recimo, tako, ja. Ne? Vidiš? Zanimivo. No, Jezus je tebi izbral Koroško Belo, kraj na Gorenjskem za tvoj rojstni kraj. Ja. Kako bi opisala kraj? V čem ti je tako všeč? Ja, všeč, ma kaj pa vem, no, Koroška Bela, meni kar všeč, ker je taka mirna vas. Je blizu Jesenic, no. To drži, ja. Sem se pozanimal. Je pa zraven Koroške Bele, kar pa meni ni najbolj všeč, je pa velika dolga tovarna, Kroni, verjetno poznate mogoče. Ja, Kroni, slišal, no. Bil sem celo na ekskurziji tam. Ja, zelo... Ba je, da jim ne kaže dobro, kolikor se spomnim. Jaz sem tudi nekaj takega slišala, ampak meni je že pogled na to dolgo tovarno, tak zelo... Spomnim se, da sem gledala kakšne stare slike, je bila Koroška Bela, to je bilo tako lepo polje, si se lahko sprehajal do Save dol, zdaj pa ne moreš nič nekaj tovarne, pa dim, pa... Pa nekaj blokov imate tudi po sliki. So zelo pisane sedeč. Barve, tako, take tako. Kot sladolet imamo, recimo. Ja, ampak Koroška Bela, ja, meni je kar všečno kot... Kaj pa ime, zanimivo ime, če je kraj na Gorenjskem, pa se imenuje Koroška in še Bela. Ja. Kako je možna ta sploh ubijavska kombinacija? To me že več ljudi vprašalo, zakaj, mislim, Koroška Bela pa ni na Koroškem, ne.
Ampak, ja, nisem glih geograf pa zgodovinar, da bi poznala točno definicijo, v bistvu, iz česa prihaja to ime, ampak nekako mi je dedek pripovedoval, da Koroška se imenuje zato, ker je bila včasih pod, ker je spadala pod Koroško in imamo čez te Karavanke, imamo čez avstrijsko Koroško, ne? Tako. Tako da je blizu Koroške. Bela pa zato, ker je bil to en slovanski bog, Bela. In mislim, da se potem, no, tudi recimo Bohinjska Bela, pa čez v Avstriji je Beljak in Koroška Bela. Bela so bili tudi ogrski kralji. Bela, ja. Svan je tudi naslovni lik iz serije Somrak, zelo popularna. Ja, tega ne bi gledala dobro poznala, ker ta film nisem niti gledala. Aha, enako, se pridržujem. Ja. Tako da, ja, po moje nekaj takega. Drugač pa obstaja tudi več teh legend in razlag tega imena, no. To je eno, se recimo. Poglabljaš kaj v zgodovino, v zgodovino kraja ali kako drugače tudi? V bistvu sama se nisem, ampak se je pa moj dedek, no. Moj ded se je zelo veliko ukvarjal s tem krajem. Zelo veliko knjig, Koroška Bela je zelo veliko vedel, ampak... Rada bereš knjige? Tudi ja, ampak zdaj so bolj učbeniki, matura se bliža in drugače pa poleti na morje, tudi vzamem knjige, rada berem. Kakšne knjige pa rada bereš, recimo po zvrsti ali pa kak priljubljen avtor, naslov? Priljubljeni glih nimam, ampak kakšne knjige, ja, večinoma berem kakšne te zgodbe, no, resnične, ki so se zgodile, kakšne te autobiografije, kakšnih avtorjev. Kaj pa kriminalke? Mnogi ljudi privlačijo kriminalke. Pravijo, da je tako zanimivo, kako je avtor izpeljal te zapetljaje. Mogoče kakšno bi prebrala, ampak ne, prav privlačijo me pa ne. V redu. Tudi ja. Tokrat se pridružujem. No, v osnovno šolo si hodila v domači Koroški Beli. Ja. Mogoče kakšen zanimiv pripetljaj iz teh časov? Osnovna šola je že kar delač za me, ampak v bistvu, no, če se tako na prvi, če se takole spomnim, mogoče enega trenutka tak smešen, vsi smo vsak dan komaj čakali malco, smo bili zelo lačni razred, tako da enkrat pa, mislim, da smo imeli ravno zgodovino in smo šli vsi z razreda, učiteljica zaklenila razred, smo šli na malco, pa gledamo en čas, pa ni bilo enega sošolca, ne, pa smo mislili, kje pa je na stranišču, ne. Smo pa šli do učiteljice, da ne gre pogledati, če je slučajno v razredu in je bil celo malco zaklenjen v razredu. Ta, ne vem, tak malo smešen je, pa ne vem, no. To... A je bil lačen ali sit? Po moje je bil takrat malo zaskrbljen, ker po moje ni vedel, kaj je bil zaklenjen v razred. Telefone pa seveda niste smeli imeti. Mislim, da še, ne vem, če je imel kdo, mislim, da smo imeli, ampak... 4 leta nazaj, ja, bi bilo to. Ja, smo imeli, ampak ne vem, mogoče ga ni imel. Zanimivo, no? Ja, no, ta se mi najbolj tako vtisnil spomin. Pri vas v bližini je tudi Javorniški rod, malo hribovska vasica. Meni je posebno spominu, ker sem bil tam v srednji šoli, v šoli v naravi. Krasna, prečudovita narava, okolje. Ja. Tudi vi zahajate kaj tam gor, na kakve sprehode ali ja, dom sprehodi. Te ljubit, ne, je gor? Ja, tudi, ja bi čisto točno vedela, ampak ja, na sprehodi kakšno nedeljski izlet se lahko krasno naredi tam, iz Koroške Bele peš lahko direktno gor v Javorniški rod. Pa pristavajo gor, tudi na kakšno mašo, vsako letno na Križovcu je maša, včasih sem tudi šla na kakšno. Elektrarna je tudi tam gor, hidroelektrarna, sicer manjše sorte. Ja, od tam verjetno dobivate elektriko v Koroško Belo. V redu. Sedaj si pa na srednji šoli v Jesenicah, ja. Si v vzgojiteljska smer, ba je, da nimaš ravno veliko sošolcev v svojem razredu, ne. Ne da? Prevladuje bolj punce, no, nimamo nobenega sošolca, imeli smo enega, pa še ta nam je pobegnil, tako da... Si pa tik pred maturo, ja. Kako kaj potekajo priprave? Ja, zdaj bom kmalo, ja, naslednji teden imamo tako... vzgojiteljska smer, ne, in imamo 3 nastope v vrtcu, tako da to se nam začne že naslednji teden nekaterim. Potem nas pa čaka, ne, konec maja, junija, še pisni, zagovori. Matematika, vse vredo, ne, imam angliščino, pri nas je malo drugače. Lahko izbiramo med matematiko in angliščino. Ker imamo samo 4 predmete, ne.
Če pa hočeš kakšno drugo šolo, recimo, ni isto kot pri splošni maturi na gimnaziji, ampak imamo nekako drugače. Tako da, če pa hočeš, ne vem, kakšno pedagoško smer upisati, ne, vzgojiteljsko akademijo, pedagoško, ne vem, dvopredmetni učitelj, recimo, moraš delati pa še peti predmet, recimo, kakšno biologijo, zgodovino. Ravno te dni imate tudi vpis oziroma prošnje za naprej, ne, na fakulteto oziroma kamorkoli. Katere so tvoje tiste prioritete, prve tri? Ja, v bistvu jaz imam zdaj šele dve, ampak ti dve sta filozofska fakulteta v Ljubljani, smer angleščina. Me zelo tako veseli angleščina, pa tudi imam to ljubezen do jezika, recimo tujih jezikov. Slovenščina? Ja, tudi mi ni tako. Tuj jezik. Tudi njih ne, ampak ne vem, da, se jo ne bi, da jo ne bi imela rada kot predmeta, recimo. Eni nimajo radi slovenščine, pa ne vem. Meni je kar. Kot druga imam pa željo iti na GRFT, Akademijo za gledališče, radio, film in televizijo. Smer gledališča, dramska igra. To so moje želje, kakšen musicali, New York, Broadwayske deske in te stvari. Zanimivo, ampak je, kolikor vem, je zelo stroge omejitve so, ne, glede vpisa. Ja, recimo. Se pravi, moraš doseči uspeh pri maturi? Ne, in tudi sprejemni teli, preizkusi so, ja. Recimo, prijav se jih 160 ljudi, potem jih pa sprejmejo 12, 14. Ali še manj, recimo. Iščejo samo tiste ta prave talente, ne. Vredo, če se za hipec vrnemo še na tvoj kraj srednjega šolanja Jesenice. Jesenice so zelo zanimiv kraj, že tako sam po sebi. Omenila si Akron Jesenice. Ja, to je. Potem tam je zelo močna muslimanska skupnost. Kot zanimivost me zanima, ali se čuti kaj ta vpliv oziroma kako se ljudje razumejo med sabo, glede na to, da je dost močna populacija. Ja, tam je res zelo močna, ampak ni tiste, ne vem, razlike med, mislim, so razlike, ampak recimo to je tako kot, se spomnim, kako bi pa, ja, ampak recimo, imela sem sošolko in je bila prava muslimanka. So se enkrat pogovarjale, ne, o tej veri in tem in so prišle na to, da je v bistvu ta Bog, ne, da je en, samo da ga ona drugače poimenuje in jaz drugače, ne. Tud, če bi se jaz recimo rodila nekje tam dol v Bosni ali pa ne vem nekje, pa ona tukaj bi ga samo drugače poimenovali, drugače je pa en, ne. Morda ste bili celo na bolj isti valovni dolžini, ja, kot z nekim, ki je ateist, morda, ne. Ja, včasih so teli celo hujši, no. Tako, bolj odbijajo, no. Teli so, mislim, muslimani pa nič hudega nočejo. Mm-hmm. Tako, so taki prijazni ljudje, tudi v razredu jih imame ne par, pa se fajn zastopimo. Super. Ja. No, z Jesenici je bil tudi Jure Robič, tako, ki je preminil kdaj, lani, 2010. Ja, mislim, da še ni tako dolgo nazaj, ne? Ja. No, njegovo življenje je zelo zanimivo, bil je ultramaratonski kolesar, človek izjemnega uspeha oziroma športnega in pa tudi duhovnega dometa. Kako gledaš recimo na njegovo to osebnost, pojavo? No, kot če zanimivo, lahko povem, da je bil on moj sovaščan. Prost, Koroške Bele je bil. A po rodu? Mislim, ja tam je živel na Koroški Beli. Več, ko sem ga videla, tam kolesar po Koroški Beli, tam po Javorniku. Ja, v enem bloku je, mislim, da živel, no. Tako da, ja, je bil sovaščan. Drugače pa gledam jaz na njega tako kot zelo ustrajno osebo, no. Večkrat sem recimo po televiziji videla tiste maratone po Ameriki. Mi je bilo zelo zanimivo, da se ni vdal, jaz, ne vem, koliko 7 dni ali koliko časa so trajali tiste, je skos gonil tisto kolo in... Razmišljal sem celo, da je mogoče mu bilo, če rečem, dano umreti, ker je pač bil izkušen v trpljenju oziroma je dal vse čez, ne, kar je možno pekla na tem svetu doživeti. Ja, zna biti, ampak... Je bila zelo taka, mislim, šokantna novica. Vas je pretreslo, ja, gotovo vse. Jaz pa nisem mogla verjeti, no. To je bilo kar naenkrat. Dobro. No, naredila bomo kratek glasbeni predah. Zapela nam boš pesem Jezus daje ljubezen. Kaj nam boš skozi to pesem sporočila? Ja, skozi to pesem bom sporočila pač, avtor je spet Gregor Čuši, ne. Sporočila pa bom, da Jezus... daje ljubezen in on tudi je ljubezen.
ruši naše pregraje, obrača svet na glavo, pravila spreminja. Taka malo zabavna pesem je, no. Boste pa slišali še. No, glede na to zanimivo predstavitev, upam, da boš res, da bo pesem zadela, tako da smo že vsi čisto nestrpni. Prosim, izvoli. Jezus ruši pregraje, podiro se staro in zida na novo. Jezus spreminja življenje, obrača na glavo vsa tvoja pravila. Jezus briše preteklost, širi obzorja, prinaša nov smisel. Jezus daje ljubezen, ljubezen je Jezus. Jezus ruši pregraje, podiro se staro in zida na novo. Jezus spreminja življenje, obrača na glavo vsa tvoja pravila. Jezus briše preteklost, širi obzorja, prinaša nov smisel. Jezus daje ljubezen, ljubezen je Jezus. Jezus ruši pregraje, podiro se staro in zida na novo. Jezus spreminja življenje, obrača na glavo vsa tvoja pravila. Jezus briše preteklost, širi obzorja, prinaša nov smisel. Jezus daje ljubezen, ljubezen je Jezus. Jezus daje ljubezen, ljubezen je Jezus. Jezus daje ljubezen, ljubezen je Jezus. Ja, Meta, tole je bila čudovita pesem. Kako dolgo sicer že poješ? Joj, to pa že od malih nog, no. Veliko smo peli, že tukaj smo bili mali, s bratom pa sestro. Večkrat smo naredili tako v naši sobi. Smo naredili koncerte, popovdne, smo se zmislili, smo postavili škatlo kartonasto, vsak je prijel inštrument, recimo flavto kljunasto, pa nekaj kitaro smo imeli, se spomnim. Potem smo postavili stole, smo poklicali mami Atija, mamo Ata in so prišli na koncert in tako smo... A, štirje v publiki torej. Ja, ja, pa tako smo začeli, ne. Lepo. V župniji si tudi pela v zboru mladinskem, oziroma ja, v otroškem še prej, ne? Ja, imeli smo Drobtinice, je bil otroški zbor. Po Slomškovim, Slomškovim mogoče ime, Drobtinice? To pa res ne bi vedela, ampak ja. Dobro. No, to je bil kot otrok, sem pela v Drobtinicah. Skozi leta sem pa potem, no, zdaj sem že mlada, še vedno pa pojem zdaj v otroško-mladinskem. Ni čisto mladinski, še nekaj otrok je zraven, otroško-mladinski zbor. Uh-huh. Ja. Prebral pa sem tudi, da si v, se pravi, osnovni šoli precej sodelovala tudi na glasbenem področju. Imeli ste tudi prireditve in tudi tam si v zboru pela, v šolskem zboru. Ja, najprej tudi otroškem, ne, potem pa, to je bilo na nižji stopni, mislim, da sem, potem pa na višji stopni, pa še v tem. Prebral sem, da ste celo štiri zbore imeli v, na šoli, ne vem, če so še. Jaz tudi ne bi vedela. Ampak... Kar dva otroška, en mladinski in učiteljski zbor. Mm-hmm. Kako pa to, da ste imeli učiteljski zbor pevski? Pa se ne vem, če je bilo to že takrat, ko sem bila še jaz na osnovni šoli, ampak mogoče je bilo zdaj kakšna novost. Ja, verjetno so se kakšni učitelji... domislili, da bi bilo... V šoli. Ja, in bi bilo fajno ne med kakšnim odmorom za malco, recimo, meče kakšno vajo za zbor. Pa so se tako sproščali. A, stavim, da so bili po kvaliteti nižji od vas, mladincev. Ja. Čeprav, no, ja. Upam, da me ne bodo linčali kateri. Sicer pa tudi rada sodeluje z župniji še danes. Tako v je. V kakšnih drugih dejavnostih tudi pomagaš. Seveda. Sem dejavna kot animatorka, na oratorijih sodelujem, potem na mladinsko skupino hodim, pa tudi imamo recimo v naši župniji imamo farno kulturno društvo, tam se pa recimo lahko kulturno udejstvujem, ne. Že od malih nog, recimo tam osnovna šola, prvi, drugi, tretji razred, sem veliko nastopala v kakšnih igrah,
gledaliških. Tudi pod tem je bil nekje ta zbor drobtinice, smo imeli veliko proslav, recimo za materinski dan. Smo imeli veliko teh koncertov, pa božičnih koncertov tam. Tako da ja, tam se pa lahko kulturno udejstvuješ. V kakšnih predstavah, naprimer, si pa igrala oziroma katere vloge? Pepelka? Ne. Imeli smo Sneguljčico, tam sem bila Palček, eden od sedmih palčkov sem bila. Ne vem, bili kateri, ampak... potem smo imeli Volk in sedem kozličkov, ta je bila moja prva predstava. Sem bila eden od kozličkov. Sem ravno hotel vprašati, če si igrala Volka. Ne. Bolj kozliček. Malo za šalo, malo za hec. Ja. Tako da ja, jih je pa režirala moja teta. No. Potem, ko sem pa rasla, sem pa potem nastopila kot tudi v kakšni te večji neodrasli gledališki skupini. Te je imel pa na čez Stric Gregor. Ne. In tam smo bili pa tako. Niso bile take vloge. Mislim, tako zanimive igre. Dobro. No, kot glasbenica, če počasi prideva tudi na to temo, si kar tudi dejavna oziroma uspešna in talentirana. Ja. Imaš kar dve glasbeni šoli dokončani in sicer iz inštrumentov. Ja, klavir in kontrabas. Tako, zanimivo. Že klavir sam po sebi je znano, da je težek inštrument, zahteven. Ampak, da si poleg njega še kontrabas zanj odločila. Tako naknadno mislim, da ko sem zaključvala to klavir, nižjo glasbeno iz klavirja, sem si mislila, zakaj pa ne bi še enega inštrumenta. Ne? In potem sem razmišljala, kaj bile. Ne vem, zelo zanimiva mi je bila harfa, recimo. Nekaj, da bi bilo kontra klavirja. Ja, in je bil kontrabas. Pa ne vem, čelo mi je bil tudi zelo všeč, ampak ne vem, potem sem pa šla en dan na en koncert in tam sem videla kontrabas in sem rekla, lej mami, tole pa moram jaz tudi sprobati. In sem se odločila in sem naredila nižjo 4 leta kontrabasa. Kak je pa z igranjem kontrabasa? Pač punce včasih niste tako po višini, bi rekel, ustrezne za igranje. Ja, to je tako recimo, ne, ne moreš se ti z višino prilagajati kontrabasu, ne, ampak so kontrabasi prilagojeni tvoji višini. To se pravi, da imam jaz kontrabas prilagojen svoji višini. Ne. Se pravi, med največjimi, violončelo. Ampak, ne, ni violončelo, ampak je, ni toliko majhen. No. Je najmanjši izmed teh, mislim, da so 4 velikosti kontrabasov, je najmanjša oblika, ampak še vseeno lahko igram na nje. Super, super. Ja, bi rekel, da je to tako kot v košarki pri športu, kjer se zahteva višina, je pa pri glasbi kontrabas tisti, ki zahteva. Ja, posej. So živele tako tudi veliko punc, pa so bile podobne velikosti kot jaz, pa imajo tudi akademijo za glasbo narejeno, tako da, če je ta ljubezen do glasbe, do kontrabasa velika, potem gre, ne? Kako pa, da te je harfa tako privlačila? Ne vem, to sem takrat tudi nekje videla, po moje, pa zelo zanimivo je bilo toliko strun, ta zvok harfe, ne vem, nekaj takega no je bilo tudi. Edino škoda, preredko se uporablja pač zaradi zahtevnosti, oglaševanja. Ja, pa tudi zelo je po moje težko ga prevažati, pa kar zahtevno. Hodiš tudi na solo petje, da, ker se pravi v Ljubljano, če ja, se ne motim. Ja, v Ljubljano, Kniki Vipotnik. Nika Vipotnik je sicer znana kot šansonjerka. Ja, mislim, da, nisem se ravno to pogovarjala, mislim, o tem se nisem toliko pogovarjala o njej. Ampak, ja, meni je zelo všečno. Mislim, da ona ima najprej imela narejeno to klasično petje, potem je pa zamenjala zvrst, ne, in zdaj je nekako to jazz, te zvrsti, pop. Si se prav zaradi tega odločila za njo, zaradi pač zvrsti? Ne, tudi sama sem najprej hodila v glasbeno šolo, eno leto sem obiskovala klasično petje, no in potem sem se pa odločila, ne vem, ta zvrst džeza, tega pop zvrsti je meni nekako bolj blizu mi, no, bolj se najdem v njej, tako da sem potem zamenjala. In, kje pa si izvedela za njo? Ja, to je bilo tudi na ključje. Pač za ritem duha, ne, smo takrat delali aranžma. No in potem moj glas še ni bil tako... prečiščen? Ja, no, nekako tako, ampak... No in potem je ta, ki mi je izdelala aranžma, mi je nasvetovala to Niko Vipotnik, ker je tudi sama hodila k njej.
No in potem sem rekla, zakaj pa ne bi poskusila, sem jo poklicala, sem prišla na uro k njej, no in zdaj ohranjam stike, ne. Koliko časa pa že obiskuješ ure pri njej? No, to se pravi od avgusta, tam nekje, lanskega leta, 2010. No. Pol leta? Ja, približno. Lepo. Ja. No, različne zvrsti si omenila, jazz, pop, tudi soul te privlači, ja. Ne? Ja. Se pravi, ni ravno običajno, naprimer, ker to niso tako popularne zvrsti. Za, take, kot... za tako starost kot jaz, ne? To pa absolutno, ne? Ja, nekako bolj se najdem no, v tej zvrsti. Jazz, ne vem, tako sprostim se ob tahi glasbi. Na tvojem Facebooku, Facebook profilu sem prebral, da imaš rada, ne, naj našte nekaj izvajalcev, se pravi Amy Winehouse, ja. Michael Bublé, sem prav naglasil. Ja, mislim, da je, no. Tudi Katie Melua, se pravi, to so tisti nekonvencionalni glasbeniki, ja. Ne čisto. Pa Nora Jones je recimo tudi. E, tudi. Ja, ja večinoma poslušam, no, te glasbenike. Všeč so mi njihova besedila, čeprav so v angleščini. Tudi melodije so zelo krasne. Če večina mladostnikov posluša Lady Gaga in podobne, Rihanno in tako naprej, se pravi, si ti res malo veliko nasprotje. Ja, tako. Bi rekla, ja. Kaj pa na žurkah, če že greš kdaj za kak vikend? No, tam pa potrpim. Sej, se kakšna muzika pa tudi je, mislim, glasba, tudi je kakšna taka, da ti gre v uho, no, tudi če ni izvrsti džeza in tega. Si tudi ljubiteljica bolj udarne glasbe, se pravi roka, tudi, kaj, tudi kakšen heavy rock, bolj. Heavy metala pa kakšne taki izvrsti, pa ni mi blizu, no. Guns N' Roses sem tudi ujel izmed ja, podatkov. Ja, nekaj tudi. Njihove glasbe sem že poslušala, tudi pela sem kakšno njihova, mislim, da. Na ritmu no, ja. Duha? No, tam bih ne, ampak, ja, nisem ravno tako v eni zvrsti, ampak veliko zvrsti me zanima. Tam, ko pride kaj novega na sceno, da ni ravno Lady Gaga ali kaj takega, no. Kako pa recimo te žanri in te izvajalci vplivajo na tebe, se pravi na tvojo interpretacijo v pesmih ali pa izvedbo in tako? Ja, kot sem že prej povedala, no, jaz se prav, ne vem, najdem se v tej glasbi, recimo tudi, ko jo pojem, to njihove pesmi, ne vem, dajo mi tak nov zagon, ne vem, čisto se sprostim ob njih, tako zaplavam čisto drugi svet, svet džeza. Kaj pa duhovna glasba, če še tole malo obdelava, tudi ta ti je zelo všeč, sicer na to, da jo izvajaš, bomo tudi še prišla, ampak se pravi, katere zvrsti, ne zvrsti, hočem reči, izvajalci so ti pa tle, recimo, v izmed slovenskih ali tako? Ja, že, mislim, to imamo pri nas že v družini, no? Od malega smo veliko poslušali te duhovne glasbe, v bistvu zdaj, kaj bi se najdlo na mojih policah doma, kakšen CD Saša in Robija recimo, mamo, kakšna Gloria se najde, pa skupina Krik, to so, mislim, da so punce, ne? Ja, ja. No, njih sem tudi veliko poslušala, tudi peli smo njihove pesmi. Mislim, da je ena znana skupina tudi Cvetnik, ne? Ja. Ja, čeprav nimam pa prav, nisem še toliko slišala, no. Pesmi, imaš pa MP3 je zdavljavljene. Ja, nekaj še YouTube bi lahko prišla pa poslušane. Kaj pa zvrst gospel? Tudi ta je, ima svoje specifike, izhaja sicer iz Amerike, ampak je tudi zelo, če rečemo, domačena v slovenski duhovni sceni. Rada prepevaš to ja, vrstne pesmi? Ja, mene je zelo navdušil gospel po teh filmih, ne, nu ne plešajo. Ja. Tisti filmi so... I will follow him. Je, ja, yes, yes. Te filmi so mene tako prevzeli, tako da mi še ta zvrst zraven toliko potegala, ne, te pesmi noter. To prav ne moreš verjeti, kako se, ne vem, te črnci, ne, se prav uživijo v to in potem vidiš s kakšno dušo in zagonom pojejo. Da se vidi, da res to pojejo in v to tudi verjamejo, kar pojejo. Ne? Čeprav sem pa slišal recimo že take navedbe, da recimo mi kot, ne vem, Evropejci ali pa kot zahodna kultura ne moremo ujeti tega duha v gospelu, ko ga izvajamo. Recimo ravno tako, kot ne moremo dalmatinske te melose ja, se ujeti. Ne? Se pravi, to lahko samo oni izvajajo tisto najbolj pristno. Ja, kaj pa veš, mogoče pa tudi kakšen belec se zna
Zna se zgodi, da tudi kakšni belci lahko to, ne vem, ni odvisna po moje barva kože pa tega, ampak po moje je to, koliko ti verjameš v tisto, kar poješ. Tako. Da se res... No, da preverimo te tvoje navedbe, bi zapela še eno pesem za ta premor in sicer slišali bomo pesem Ti si moj prijatelj. Ja. Napisal je tudi tvoj stric. Gregor Čušin, ja. Sicer znan kot gledališki ustvarjalec, pa tudi tekstopisec. Lahko kaj poveš še o tem več? A o tej pesmi? Ja, ta pesem je meni tudi zelo všeč, lepo besedilo. Jaz nisem mogla verjeti, da stric Gregor res toliko veliko piše, tako da, ja, njegove pesmi so res. Navdih črpa dosti iz svetega pisma tudi, se pravi, je vsebinsko zelo bogato in pa tudi čustveno nabita vsebina. Kaj bomo slišali skozi pesem? Ja, se pustite presenetiti. Torej, pustili se bomo presenetiti. Gregor Čušin, kot že omenjeno, napisal pesem, Ti si moj prijatelj, sicer zelo znana in pa med slovenskimi izvajalci, zbori, tudi po župnijah, dosti izvajena. Pa ji prisluhnimo v izvedbi Mete Horvat. Ti si moj prijatelj, ti si moj prijatelj, ti si moj prijatelj. Ti si me poklical, ti si me poklical, Jezus Gospod. Šel sem za teboj, šel sem za teboj, šel sem za slavo, oznanjam tvojo slavo, oznanjam tvojo slavo, Jezus Gospod. Ti me vidno spremljaš, ti me vidno spremljaš, ti me vidno spremljaš. Meda, med tvojimi najbolj odmevnimi dogodki oziroma udeležbami je tvoj prispevek oziroma udeležba na Ritmu duha, festivalu ritmične duhovne glasbe, lansko leto 2010 v Mariboru. Kakšen vtis si imela iz tega? Ja, jaz bi rekla, da zame je bil tale ritem duha res eno posebno doživetje. Je bilo prvič, tako da je bilo še toliko večje. Nisem vedela, kaj bi pričakvala, ne. Tako da že tudi samo vzdušje po tem v dvorani, ko sem stopila na oder, nisem mogla verjeti. Toliko mladih je bilo slišati, ne. Že po ploskanju sodeč. Morda spomniš, sem sedel v desni tribuni. A to ste bili vi, ki ste toliko glasno ploskali, ne? Ja, ne, ja, tako. Ne bi se jo spomnila. Nisem to gledala po dvorani, tako da... Je to bil tvoj največji koncert, se pravi, pred največjo publiko oziroma si že daj nastopala? Ja, to bila največja publika. Drugače pa ne, so bili taki manjši koncerti, ne, v kakšni glasbeni interni nastopi. Pa toliko sem že omenila v kulturnem hramu, kakšni te zbori pa. Drugače bil pa to ja tak solo nastop, kot solo nastop je bil pa moj prvi večji, pred večjim občinstvom. Kako pa, da si se odločila sodelovati? Ja, to je bilo pa... Na pobudo strica, ne, smo spet pri stricu Gregorju. Pač on je izrazil željo, mislim željo, imel je idejo, da če sem pripravljena recimo iti na ritem duha, mi napiše pesem. Seveda jaz sem bila takoj za, sem vedela, da njegove pesmi zažgejo, če ga malo pohvalim. Lahko, smeš. Ja, no tako je prišlo, preko strica.
Kaj pa v zvezi s prijavami? Tam se gotovo prijavi precejšen število kandidatov, se pravi nastopajočih. Ja, mislim, da se jih kar dosta, tako da najprej je potem tisti ožji izbor, ne, ko jih izberejo 10 ali 12, mislim, nas je bilo 10. In potem ti sporočijo, ne, če si bil sprejet. Seveda moraš pa pred tem pripraviti ta delovni posnetek, toliko, da oni slišijo melodijo pa besedilo, ne. In potem se verjetno na podlagi tega odločijo, če te vzamejo naprej, no, nekako tako. Se pravi, tudi malo sreče si imela. Ja. Omar Naber je tudi nastopal med bolj znanimi izvajalci. Ampak mislim, da ni, no, je mogel odpovedati nastop, ne. Nastopal je, ne, če se ne motim. Ja, nastopala sta, ampak ni pa tekmoval potem, ne. Ja, to je pa res, ja. Ker mislim, da ni imel glasu, ne. Točkoval, ja, čeprav za moje pojme odpel bi rekel, pa, da ga je imel vredo. Ok, Gregor Čušin, se pravi tekstopisec in tako naprej, kako poteka to vajno sodelovanje, glede na to, sklepam, da bo tudi v prihodnje potekalo? Ja, mislim, on se spomni, mi reče, ja, lej sem napisal novo pesem, recimo, ali pa jaz rečem, lej, Gregor, je že nov razpis za Ritem duha 2011, Dunaj, bomo kaj sodelovali, no in potem tako nastane, ne, traja nekaj časa, da se on to, da mu klik naredi, ne, pa aha, da potem zapiše, tudi melodije sam napiše. A, tako da, ja, tudi za pesem včasih je ja, napisal tudi besedilo melodijo. In glasbo, oboje. Ja. Kako pa tudi ti prispevaš kaj k tem njegovem navdihu, se pravi, s kakšnimi domislicami? Bolj ne kot ja, no. Mu prepustim, da se kar, mogoče bo meni sami ratalo kaj. Da ga ne motiš pri delu. Ja, točno tako. Se pravi, 2011, Ritem duha. Ja, mislim, da je že zunaj razpis, se oglašujejo. Prijavljena? Ne še, moram počakati, da vidimo, če bo stricu kaj uspelo, ne. Sem mu že rekla, tako da zdaj pa čakam. Ampak zdaj nas čaka še eno drugo, drug festival, no. On je sicer znan tudi po gledališki ustvarjalnosti. Zelo znane so njegove igre Hagada, Evangelij po Čušino, Pešec, Jona besni prerok. S potoma čisto vprašam, imaš še kaj na zalogi, pripravlja kaj? Mislim, da se nekaj že govori, no, da nekaj bo po moje, ampak ne vem pa še čisto kaj, ampak mislim, da nekaj bo pripravil, sigurno. Njemu itak nikoli ne zmanjkaj, daj, po mojem mnenju. Drugače pa jaz sem si ogledala vse te njegove predstave. Moram reči, da je car. Omenila si festival, na katerega se boš tudi prav tako prijavila. Ja, sem že prijavljena. No. Si že, ja? Čakamo na odgovor. Kateri festival? Ja, to je Marija Fest, festival Marijinih pesmi, ki je tudi nekje v bližini, na Ptujski gori, bližini ja. Ptuja, nekje tam. Kaj pa pesem? Od Gregorja Čušina, ja, verjetno. Gregorja Čušina. ja, pesem je Marijina. Ne smem jo še predvajati, ne? To je zdaj tisto... Aha. To, potem, to je zdaj prepovedano. Podobno kot prijava na duha. Emo, ne? Ja, pa tudi pravi... pri ritmu duha je bilo enako. Isti pogoj, stroga ja, pravila ja. Glede, ja? Aha, ne smem se javno predvajati, ne? Smeš izdati mogoče naslov ali pa delček vsebine? Ja, naslov bo v tvojih očih. To je naslov, no, več pa ne bom izdala. Sicer bi še vprašal, ampak vredo. Da. Ok. Sklepam, da po priimku sodeč je bi bila tvoja mama, se pravi ja, njegova... Ja, moja mama je njegova sestra, no, tako je. Gotovo si ponosna na to. Ja. Zvezo, ne? No, če še nakratko pokomentirava pesem Včasih iz Ritma duha, kako pa je ta nastala oziroma kakje podrobnosti, če lahko nam zaupaš? Ja, podrobnosti, teh ne bi ravno vedela, ampak po mojem mnenju je Gregor upošteval malo tako mojo starost, ne, moj izgled, ne, še skoraj kot otrok, no. Ne, ravno otrok, mladostnica, ne, je verjetno malo upošteval to, potem pa besedilo je pa res tako z močno vsebino, veliko sporoči po mojem mnenju. Besedilo je bilo nagrajeno kot najboljše no, na ritmu duha. Kako bi ga ti ocenila sama, se pravi, kje je tista moč, udarnost sporočila?
Jaz bi ga ocenila tudi z zelo močnim besedilom. Zelo veliko sporočilo nosi v sebi. Malo povem o tem besedilu, da se recimo, ne, mislim recimo, besedilo govori o tem, da se naša glava in pa naše srce včasih, ne, sprašujeta, če Bog sploh je, ne. In se ne strinjata v čem, ne vem, v kakšnih rečeh. Ampak potem pa zmaga vseeno srce, ki pa ve, da Bog zgore je in da nas ima rad, ne. Tako da, taka malo igriva vsebina, malo šaljivo, ampak... No, zanimiv komentar je tudi komisija napisala, iz interneta sem ga prekopiral, je kratek in sicer igrivost besed in besednih zvez v nekaterih trenutkih vnaša v pesem komično perspektivo, toda ne na račun duhovnega sporočila, ki ostaja močno in zelo osebno. Odkrito in občuteno izraža vero v Boga in njegovo ljubezen. Bi še kaj dodala sama poleg tega? Mislim, da ni potrebno. No, se so vse povedali, mislim, zajel so tisto, ne, kar je bilo povedano v besedilu. Skoraj večje pohvale besedilo ne more dobiti, se pravi, res, če opeva Božji ljubezen tako neposredno in igrivo, a ne ja, da? Točno tako. Se pravi, kaj pa občinstvo, ki te je kaj navdalo z Novim Elanom med izvajanjem ali pa tako? Ja, zelo sem bila presenečena, no, da so tako navijali zame. Sem bila pozitivno presenečena, glede na to, da sem imela v dvorani, ne, od moje družine, če se lahko tako izrazim, je bilo 5 mandeljcev. Samo 5 jih je prišlo ali 6, ne, ni jih bilo veliko, no. In potem tak odziv občinstva, ne, očitno sem imela res zelo taka... Tudi Gregor Češin, ki smo ga že omenila parkrat, to pot je prijel nagrado, seveda. Ja. Gotovo je bil tudi on ponosen takrat. Ja, sigurno. Pa jaz sem tudi zelo ponosna zdaj, da se ta pesem tudi po moje se zelo veliko vrti na radiju. Meni je že to zelo velik uspeh, no. Pa da jo ljudje radi slišijo po moje. Na radiju Ognjišče je tudi kar precej predvajano, je tako? Mislim, da ja. Veliko se jo ljudje želijo. To ime je največji uspeh, no, da jo sedaj hočejo, da se vrti. Tako da, super, super. To je največji uspeh. Še nekaj me zanima in sicer mogoče tvoje morebitno ustvarjanje pesmi. Pišeš kaj? Ja, no, tukaj se pa ravno ne morem pohvaliti, no. Ampak delam na tem. Upam, da bo tudi men kdaj uspela napisati, no, kakšno pesem. Kaj pa skladateljstvo, recimo, ti gre od rok? Melodijo, da bi kakšno skomponiral? Ja, to sem tudi že večkrat predlagala stricu, no, ampak mislim, da to je nekako težko potem združiti besedilo pa melodijo tako skupaj, tako da je najbolj, da to prepustim kar Gregorju, da to sam naredi. Verjetno njemu to melodija se mu verjetno poraja ob tem, ko piše besedilo, ne. Sklepam potem in potem oboje hkrati pride v roke. Gregor Češin, naprošam vas kar direktno, če ustvarjate še naprej. Hvala. Ja. No, smisel humor ti je sicer zelo prisrčen. Tudi na Facebook profilu sem prebral, da so ti zelo pri srcu filmi od angleške produkcijske hiše oziroma studija Monty Python. Ja. Zelo znamenita, že skoraj kultna filma, če omenim. Ja. Kako ima naslov? Brajnovo življenje in pa... Jo, ne bi se čist... Ma je zelo taki dobri, no, ti... Mislim, smisel za humor je tak men zelo... Odštekam. Pri srcu. Ja, odštekam. Super, v glavnem. Si tako... morda gledala tudi filme, katere druge, recimo, od njih? Nisem, ampak tako malo gledam, recimo, po YouTubeu kakšne izseke te iz teh filmov in... So taki zelo hecni, no. Kaj pa slovenski filmski humor, recimo, gremo mi po svoje? Ja, tega filma si na žalost se nisem uspela pogledati. Ne? Sem imela na meni, ne, res ne, pa tok je imel veliko obiskovalcev, ne. Ja, presegel je rekord celo, ne, da, ja. Petelinjega zajtrka. Nisem si ga še ogledala, tako da ne vem, mogoče v bližnji prihodnosti, če ga bodo še vrteli v kino, to, če ne pa potem. Če bo na kakšnem DVD-ju, recimo, pa si mu spustil. Še eno stvar bi prosil, če jo malo pokomentiram, in sicer to je nedavno minula Ema 2011. Ja, in sicer si spremljala?
Sem preko televizijskih zaslonov. Tudi jaz, ok. Ja. Kakšen vtis si imela? Pa bi rekla, da je bila letošnja ima meni tako no, zelo sveža, no, od prejšnjih, tako že drugačna oblika studija je bila. Zelo drugačna. Ja, pa tudi voditelj je bil zelo... Klemen Slakonja, če se izrazim s tvojo besedo, car, ne? Ja, ja, mi je bilo kar všečno, pa tudi glasba, no, je bila taka novejša, recimo. Ja, precej teh in ritmov in ja, ja, ja. Zvokov, harmonij, ki so pravzaprav čisto sodobne, sedaj ne? Sodobna, preveč. Ja. Ampak sej, meni je bilo v glavnem, no, kar všeč mi je bilo. Mhm. Tako da... Ali bi morda rekla, da je bilo tudi glasbe vmes, ki ni primerna za kot to popevkarsko sceno za Eurovizijo? Pa ne vem, no, ne bi zdaj ravno preveč o tem, ampak kakšna pesem, mislim, se mi zdela taka malo prevečno nabutana z vsem, no, ni se slišala besedila, ne vem, tak občutek sem jaz dobila, ne vem, za druge mogoče ne, ampak ne vem, no, tako... Zmagovalna pesem je Vanilija, ta nas bo tudi ja. Na Eurosongu predstavljala. Kaj pa o njej misliš oziroma in Maji Kevc ja, kot moram izvajalki? Ja, no, meni izvajalka nima zelo v redu glas, nimam kaj pripomniti. Tudi pesem je kar v redu, no. Tako, no. Čeprav jaz sem navijala, sem ja drugega favorita. Katerega? Mislim, sem imela dva, no, tako, dve pesmi sem Omar bil Naber. Všeč. Ja, Omar Naber je bil eden. Mislim, pesem je bila zelo všeč, tudi besedilo ni bilo slabo. Druga je bila pa recimo tudi Nina Pušlar mi ni bila slaba. Uh-huh. Tudi ona je zelo dobra pevka meni. Kaj pa Lilo Žame, naprimer, te, zato ki sem pa prvič slišala, izstopali tako da, za svojo spet ja, nekonvencionalnost? Ta, no, pesem mi ni bila ravno tako. Ne vem, prvič sem slišala tudi za izvajalko, izvajalce, no, tako da mi je bila čisto neznana. Oni so iz mojih koncev, iz Brežic, drugače. No, tako. Ampak, ok, pustimo to za drugič. Vredo, Meta, jaz se ti zahvaljujem za te tvoje vse besede, misli, komentarje, reklame za Gregorja Čočina, seveda tudi dobrodošlo. Kaj narečem, gospod je tvoj pastir, nič ti ne manjka. Upam, da se boš še kaj oglasila v tem studiju. Ja, upajmo, ne. Gotovo boš ob nadaljnih uspehih še tukaj prisotna. Upajmo. Nami v sogovoru, kot sogovornica. No, boš pa nam zdajle za zdaj prispevala še eno pesem, ki jo bomo slišali. Katera bo to? Ja, to je pa pesem Marija. Avtor je seveda že zna, ne? Omenjamo ga skozi celo oddajo. Morda Gregor Čašin. Ja. Aha, ja, vredo. Gregor Čašin. Ja, Marija, pesem Marina. O čem govori? Govori o Mariji. Mariji. Vredo. Mariji. Meta, še enkrat hvala. Vam, dragi gledalci, pa se ravno tako zahvaljujem za ogled in se vidimo prihodnič, ko vas pričakujemo z novim gostom. Lep pozdrav. Marija, ti najlepša roža, za te tale moja pesem, roka, ki otroka Boža, ni nežnejša kot tvoja ljubezen. Saj zame in za vse ljudi v tvojem srcu večna luč gori prižgana in čisto vsaka moja bolj radost še tako neznatna ti je znana ker me ljubiš ker me ljubiš Marija ti nebeška mati za te tale moja pesem
teboj bi stati, kjer čuva me tvoja ljubezen. Saj za me in za vse ljudi, z Jezusom si Krišno sila in vsak padec njegov, vsak korak si z njim hodila, ker si ljubila, ker si ljubila. Marija, ti nebes kraljica, za te tale moja pesem. Svoboden sem kot ptica, ker vodi me tvoja ljubezen. Saj za me in za vse ljudi,